kako se razbremeniti na kmetiji od dela, to je bilo vprašanje na predstavitvi kmetijske mehanizacije. V hribe smo odšli, predvsem zaradi tega, ker pravijo, da je že v ravnini težko kmetovati, kaj šele v hribih. No in o tem, kaj se je v teh hribih dogajalo, bomo govorili v današnji oddaji. Ja, kmetija Škrjančevih mi je že dolgo vrsto let všeč, predvsem zaradi tega, ker je Janez Škrjanec obiskoval našo kmetijsko šolo in ker je vedno razvijal, kot se temu reče, vzgleden odnos do kmetijske stroke. In prav zaradi tega je skupaj na svoji kmetiji, kjer pravi, da delajo že 4 generacije, poskrbel tudi za to, da so se novosti udejanile za zaslužek na sami kmetiji. Ne samo novosti, tudi stroka. No in kar na začetku ga poslušajmo, kaj je povedal za uvod na za samo predstavitev kmetijske mehanizacije. Dobrodošli na kmetije Škrjanec. V imenu kmetije Škrjanec pozdravljam organizatorja dogodka, Kmetijsko-gozdarski zavet Novo mesto, s predstavnikom na čelo direktorja Jožeta Simončiča s sodelavci. Stroko, Biotehniško fakulteto in Kmetijski inštitut Slovenije, sponzorje, društva in ostale povabljene. Naj vam na kratko predstavim kmetijo Škrjanec. Osnovna dejavnost kmetije je govedoreja in sicer reja krav muznic. V kmetiji obdelujemo približno 45 hektarjev zemlje, večina površin zastopajo travniki, nekaj njiv in gozd za lastne potrebe. Redimo 55 glav velike živine, od tega je 35 krav muznic. Krmni obrok živali je sestavljen iz osnovne krme, to je trava v obliki sena in paše, torej iz osnovne krme in močne krme. S ponosom povem, da pridelujemo seneno mleko. Po zaključku študija živilstva in prehrane sem se odločil, da bom nadaljeval delo staršev. Prevzel sem kmetijo in se odločil za dopolnilno dejavnost predelava mleka na domu. Na kmetiji Škrjanec živimo 4 generacije. Midva ženo, hčerka, moja starša in babica. Poglej, Janez, zdi se mi, da je vse, kar je pogledati okoli kmetije, novo in da predvsem udejanjaš, kot se temu pravi, pravi pristop in zasnovo k urejeni kmetiji, ki daje potem na koncu vrhunske izdelke. Od začetka do konca, se pravi, od tega, da si na nek način uredil travno rušo, uredil pašno košni sistem in ne nazadnje uredil tudi kozolec za dosuševanje sena, za sušenje sena. No, pa sam povej. V bistvu lahko rečem, da smo v zadnjih 4-5 letih predvsej obrnili kmetijo na glavo, če lahko tako povem. Spremenili smo krmljenje, način konzerviranja krme, uvedli smo dopolnilno dejavnost na kmetije, to je predelava mleka, tako da je bilo kar predvsej sprememb v teh zadnjih letih. Ja, če kaj potem v tem socialnem smislu na kmetiji vidim generacijsko povezanost, praviš, da ste 4 generacije na kmetiji? Ja, res je tako. Živimo 4 generacije, mi dva ženo, starša in tudi babica, pa hčerka, to ne smemo pozabiti. No, še enkrat predstavi kmetijo. Je same lastne zemlje obdelovalni je okoli 12 hektarjev. Danes obdelujemo okoli 45 hektarjev, predvsej je tudi v najemu zemlje. Količina predelkov je neprimerno večja, tako da so spremembe gromozanske napram recimo 30 let, ko je oče prevzel kmetijo. No pa naj poudarim, intenzivnost kmetije pri tebi ni vprašanje, ampak je vprašanje kvaliteten izdelek, kvaliteten sir in tu se sam, mislim, malo bojim, ali imajo Slovenci denar, da bodo nekaj več plačali tisto, kar boš ti na kmetiji v resnici dobro spravil skupaj. Povej. V bistvu opažamo, da so tudi ljudje, ki so pripravljeni plačati nekaj več za višjo kvaliteto. Seveda jim ti moraš res ponuditi in za izdelkom stati. No pa naj rečem dve besede o tem, česar se bojim, o senenem mleku. Gre za to, da je vsa krma
posušena, posušena na čim bolj strokoven način, kot se temu reče, in da se vse mleko prideluje praktično iz sena. Seno posušeno bodi si na tleh ali pa še boljše na sušilnih napravah. Približno tako, no še ti povej. Se pravi, seneno mleko ima recimo dosti bolj ugodno maščobno kislinsko sestavo, vsebuje več omega-3 nenasičenih maščobnih kislin in tudi razmere med omega-3 in omega-6 maščobnih kislinami je bolj ugodno, vsebuje več vitaminov, mineralov, tako da se tudi to pozna na končnih izdelkih. Ne. Dejstvo je pa tudi to, da za trdo sirarstvo je to seneno mleko bistveno bolj primerno in iz njim lažje delati. No, če bi takole rekel, na začetku travna ruša in z njo pogojena kvaliteta mleka se zagotovo pozna in vse tiste rožice z travnika se udejanjajo potem v sami kvaliteti, v okusu in v vsem. Pa, če bi lahko rekla, bojim se za količino. Količina je bistveno manjša ali pa ti misliš drugače? Količina pridelanega mleka se ni spremenila. Pažemo tudi, da recimo seno sigurno bolj pozitivno vpliva na presnovo, na prebavo živali in tudi mislimo, da bojo živali bolj dolgo žive, kot če krmimo silaže, sploh kakšne kisle silaže so še bolj problematične. No pa povej oziroma naštej še, kaj na kmetiji Škerjanec v Čužnji vasi pridelujete oziroma iz mleka predelate potem v mlečne izdelke? V bistvu izdelujemo te različne zorjene sire, navadni z dodatki, dimljeni, starene variante, pol leta, morda tudi do leta dni. Potem so tudi sveži izdelki, kot so jogurti, sadni, navadni, skuta, smetena maslo in tudi skutni namazi. Tako. Seveda pa prodajemo tudi sveže mleko, ne, kar je osnova. No prav je pa, da povprašamo tudi ženo, ki v veliki meri skrbi tudi za sirarstvo in kako to sirenje, to, ta nov način in nov pristop v kmetovanju pravzaprav vidite vi? V bistvu kot neko zlato priložnost. No? To je v bistvu neka dopolnjena dejavnost, ki meni in možu ter naši družini ponuja zlato priložnost za dodaten razvoj na kmetiji, dodatno delo. Se pravi, je en del kot zaposlitev, en del kot dodaten zaslužek, tako da je to za nas odlična naložba. Sta to zgodbo začenjala skupaj oziroma kako? V bistvu, jaz sem prišla sem, se je ta zgodba že dogajala. Ne? Tako da za mene je v bistvu to, jaz sem se upalala že v sistem razvoja, se pravi, sem vse gledala že iz drugačne perspektive. Ne? Tako da je dodaten razvoj, se pravi, sirjenje mleka pač v bistvu bil nek nov začetek, tudi za me, jaz sem bila drugače v drugih strokovnih vodah, tako da je bilo ogromno enega novega znanja, ogromno enih novih stvari, ki se jih mora človek naučiti. In kot opozovalka s strani, kaj je lažje, pridelati krmo in mleko ali mleko v sir? Definitivno je oboje težko, ne? Zdaj z velik znanja, truda, močne volje in pa poizkušanja se da oboje zelo dobro narediti. Je pa tako, da tle je v bistvu sigurno treba tudi strokovnost pa pridne roke in se da oboje zelo dobro skupaj speljati.
Sam pravzaprav razmišljam o tej kmetiji večplastno in zdi se mi, da je to tista prava pot v tem ustvarjalnem smislu, reda velikosti, v strukturnem smislu. Tisto nekaj, kar bo v teh naših hribih, tam nekje okoli Trebelnega, zagotovo lahko za vzorec in vzor. Ampak vendarno povprašajmo organizatorja prireditve na sami kmetiji, kmetijsko-gozdarski zavod v Novem mestu, direktorja. No, povejte vi o kmetovanju. Dohodkovni položaj kmetov si v zadnjem času močno poslabšal, predvsem je bil velik padec cen mleka in mesa. V tem smislu so hribovske kmetije še posebej ogrožene in izpostavljene. S to prireditvijo smo želeli pokazati, da je v delu poslanstva, ki ga mi izvajamo, še neke možnosti za napredek. Tukaj gre za tehnološke rezerve in pa za rezerve v rabi, strokovni, namenski in racionalni rabi kmetijske tehnike. Poglejte, direktor, vedno imamo v mislih tudi sedaj ob strukturiranju na novo izvoljenih članov, ki bodo vodili vaš kmetijsko-gozdarski zavod oziroma zbornica, da je stroka preveč oddaljena od kmeta in da na nek način je potrebno oditi na same kmetije, na polja, na njive. No pa vi povejte. Na zavodu smo se odločili, da na tak način izvajamo del strokovnih nalog, to je že peta prireditev. Glavni organizator je na zavod, kakšnih 10 do 12 sodelavcev letno. Tesno sodelujemo pa tudi s Kmetijskim inštitutom Slovenije in pa Biotehniško fakulteto v Ljubljani, tako oddelek za agronomijo kot oddelek za zootehniko. Glejte, kmetija Škrjančevih znanja je zagotovo ne manjka, tudi končni izdelek, sir je vrhunske kvalitete. Kako vidite vi to kmetijo? Glejte, gre za zanimivo kmetijo, za zanimiv razvoj. 4 generacije živijo na kmetiji, mladi prevzemnik Janez, star 26 let. Odločili so se, gre za živinorejsko kmetijo, odločili so se za predelavo mleka, torej gre za mlečne izdelke in tukaj napredujejo v kakovosti, v obsegu neposrednega trženja, kar pomeni tudi mnogo višjo dodano vrednost. Njihovi izdelki so zelo dobri, odziv kupcev je dober in tudi cenovni razpon je relativno sprejemljiv za slovenske razmere. Predstavitev kmetijske mehanizacije, predstavitev eksploatacijskih možnosti pri samih strojih, to je način, ki v nekem smislu, no pa vi povejte, kaj je vsebina in želja pri takšnih predstavitvah? To vrstne prireditve so zelo pomembne za slovenski prostor, za slovensko podeželje, gre za promocijo podeželja in lastne samooskrbe s hrano. Zelo pomemben pa je tudi odnos potrošnika do slovenskega kmeta in podeželja. Če bo potrošnik razumel in znal ceniti doma pridelano kakovostno hrano, jo bo tudi zahteval in tako se bo moral tudi prilagoditi in obnašati trgovec, kar je v današnjih razmerah glavni problem. Ja, osnovno izhodišče pri sami prireditvi se mi zdi izjemno pomembno, saj je pravzaprav travinje tisto, ki ga je potrebno posebej obravnavati. Sam se spomnim, dolgo vrsto let nazaj smo začeli z vojaškim programom udejanja travinja tu pri nas v Sloveniji. Takrat smo govorili o pašnih aparatih in o tem, kako na kakšen način pristopiti na sam pašnik. In govorili smo, da pravzaprav ogen na tem pašniku zagotovo in pečen krompir ne bosta rešila našega kmetijstva. In kmetovati s travinjem je izjemno zahtevno in zahteva izjemno veliko znanja. Ampak poglejmo, kaj vse so pripravili iz kmetijskega zavoda v Novem mestu in sedaj glavni vsebini te prireditve poslušamo organizatorja. Danes smo na kmetiji Škrjanec organizirali že peto prireditev Dan tehnike z delovnim naslovom gospodarjenje na travinju na hribovskih kmetijah in območje Trebelnega z okolico je ravno pravšnje za takšen prikaz. Za mene še vedno generalno vprašanje, zakaj so se iz samih predstavitev umaknile firme, ki izdelujejo stroje in vse bolj te stroje predstavljajo trgovci. Gre za to, da smo te eksploatacijske možnosti včasih v Jugoslaviji videli pravzaprav in so bile prikazane se strani izdelovalcev strojev. Danes pa najbrž Slovenija premajhna, da bi se to dogajalo in zgodilo. Ni tega komercialnega interesa. Kaj mislite vi? Tukaj moram takoj poudariti, da je
to najtežji izvedljiv del prireditve, zato ker naša želja je, da stroji delajo. Stroji morajo biti nastavljeni, gledalci oziroma obiskovalci morajo videti stroj pri delu, stroj se seveda pri tem zamaže, mogoče se tudi včasih kaj poškoduje, ampak to je vse skupaj sodi zraven. In ravno zaradi tega mogoče za nekatere razstavljavce takšne predstavitve niso najbolj primerne, ker se mogoče rajši kakšnih drugih prijemov trženskih držijo v obliki sejmov. Zato jaz poudarjam, mi smo zelo hvaležni in zelo veseli vsem tistim razstavljavcem, trgovcem, in seveda tudi proizvajalcem, ki pripeljajo stroje, jih nastavijo in z njimi delajo. Kajti le na ta način lahko naši obiskovalci, slovenski kmetje vidijo stroje pri njihovem delu. Ja, mogoče je pravzaprav v majhni, manjši predstavitvi strojev bilo tu možno videti vse vrste predstavitev teh strojev delujočih v pogojih pridelovanja travinja. In tu zraven lahko dodam samo to, da moramo takrat, ko razmišljamo o teh strojih, razmišljati o razbremenjevanju od dela. Namreč takrat imamo dan, dva na razpolago, da pospravimo mrvo, in če hočemo imeti res kvalitetno mrvo, je potrebno, da se to zgodi hitro. Pri vseh spravilih, pa naj si bo pri spravilu suha mrve ali pa pri siliranju, smo že ugotovili, da se mora dogajati vse hitro, saj je drugače oksidacijski proces tisti, ki nam vrednost same mrve izjemno zniža. In prav zaradi tega je takrat, ko vzamemo v roke kakšen stroj, ponavadi pokvarjen, ker ga nismo popravili in pripravili za delo pravočasno, ali pa se nam pokvari takoj ob samem začetku del. In prav zaradi tega je izjemno važno in veliko strojev mogoče stoji doma in so uporabljeni zelo kratek čas, predvsem zaradi tega, da so delujoči in da nam takrat ne zmanjka njihove pomoči, ko smo jo najbolj potrebni. Ampak vendarno bi sedaj rekel, da je pogledati tak stroj izjemno zanimivo in da je znotraj teh dogodkov na sami predstaviti izjemno veliko komentarjev. Zraven so predstavniki proizvajalcev, v tem primeru jih je kar nekaj bilo, ali pa so kmetje, ki imajo doma take stroje, in izmenjava izkušenj, pogovorov vsem tem daje potem možnost, da se bomo glede na našo velikost kmetije, glede na naše možnosti, recimo nagnen teren, zakaj bomo stroje potrebovali, da se potem pravilno odločimo, kakšen stroj bomo kupili. In tisti, ki ste zamudili mogoče to predstavitev, sicer ne bo posnetek najboljši, ampak poslušajmo sem izsek, kaj vse so predstavniki proizvajalca povedali recimo v svojih strojih, samo toliko, da boste dobili malo občutek. Kako se pripravi za malce višji odkos in kaj pomeni, če se tiski vrtijo proti sredini. Če gledate zdaj sam odkos, vidite, da je red ožja in po hribu navzdol, ko se kosi, je večji pritok mase skozi greben in s tem tudi lepši odkos. Tako so predstavljali ta velike stroje in znotraj vsega tega je bilo kaj videti in razumeti, da je praktično potrebno eksploatacijske možnosti samega stroja poznati, ne nazadnje kako, v kakšni kopeli, kakšni noži, kakšna hitrost, na kakšnih nagibih ti stroji lahko delajo. No in tisto, kar se je meni dozdevalo lepo in prav, je, da so
predstavili tudi stroje za nas male vrtičkarje oziroma za tiste, ki se bomo mogoče tudi komunalno ukvarjali z samo uporabo teh strojev, da so nam pokazali, kako v kakšnih možnostih se pravzaprav dogaja lahko tudi ta manjši del, bodi si, da gre za košnjo vrtov, da gre za obcestno košnjo, da gre za košnjo na manjših travnikih, recimo za našo lastno uporabo, vsej nekateri še vedno kmetujete, tako kot je prav s kakšno kravico ali dvema. No in takrat so na razpolago stroji, ki imajo izjemno velike možnosti in sicer gre za to, da je izjemno pomembno, kakšni so prenosi, torej kakšna je ta transmisija, kakšna je uporabna vrednost takega stroja. Namreč nastavitev tega stroja, včasih mislimo, da bomo kar tako pokosili, recimo z neko kosilnico vrt, ampak potem hitro ugotovimo, da smo mogoče malo prestari že, da ne moremo obvladovati ta stroj, da je premočan in tako naprej, ali pa, da so njegove sposobnosti slabe. Takrat, kadar malo plačamo za tak stroj, je tudi njegova življenjska doba kratka. Ampak poprašajmo organizatorja, kaj je tisto, kar odloča danes o stroju? Poglejte, danes je na trgu tako zelo velika konkurenca, da praktično skrivnosti več ni. Stroji si postajajo vedno bolj podobni. Proizvajalci se dobro zavedajo tega, da če ne bodo izdelali kvalitetnega stroja, da ga bodo težko prodali. Na trgu je trg, ki je globaliziran, tudi na kmetijskem področju, je seveda neusmiljen. In zato se danes, kot ste tudi vi omenili, proizvajalci lotevajo tudi drugih prijemov, se pravi, zelo velik poudarek dajajo izgledu stroja, zunanjemu izgledu. In tukaj imajo cele oblikovalske studije, ki rišejo, kombinirajo barve in danes, ko vidite te stroje, ki so, bom rekel, različnih barov, različnih odtenkov, pripeti na podobne traktorje, bom rekel, še tiste, ki včasih mine delo s takimi stroji, jih ponovno zagrabi, da bi zopet sedli na traktor in uporabljali to res dobro in lepo mehanizacijo. Kaj pa glede na to kmetijo, ki se odloča o pridelavi mleka samo iz sena, vi razmišljate? Ja, poglejte, jaz tukaj težko karkoli napovedujem, ker verjetno bo čas svoje pokazal. Tako bom rekel pri senu, tako kot ste sami omenil, do sejavanju travne ruše, namreč vedno je strokovno mnenje eno, drugo je situacija potem na terenu in seveda je tretje tisto, kar bom rekel nosi kmetu dohodek. Zdaj, če je to dohodek v redu, če lahko z njim družina preživi, potem tukaj ni kaj dodati. V nasprotnem primeru se je treba pa seveda prilagajati. No, pa ker je bil vaš zavod vzrok, da smo posneli to zanimivo oddajo, recite, kar želite. Povedal bi predvsem to, da se zahvaljujemo vsem obiskovalcem, ki so se udeležili današnje prireditve. Ni jih bilo malo, imeli so kaj videti, imeli so videti 20 stojnic, ki so predstavljali različne ponudnike, predvsem in izključno opreme, ki se uporablja v kmetijstvu in videli so lahko 14 zastopnikov oziroma proizvajalcev kmetijske tehnike, ki so to kmetijsko tehniko na kmetijskih površinah kmetije Škrjanec tudi lepo predstavili. Ja, komentar ni potreben in zaključimo tako, kot se spodobi na naš podeželski način.
se takole ozremo po teh naših slovenskih bregovih, bi lahko rekli, kaj pa bomo tu v kmetijstvu sploh pridelovali. Pa vendarno, mleko je tisto, ki ga pridelamo, še posebej, če imamo kvalitetno seno. In če imamo zraven stroje, ki nas razbremenjujejo od dela, no, potem smo že na pravi poti, da je lahko življenje na takšni kmetiji seveda lepo. Jasno pa, živina v hlevu, ki je potrebno obrihtati, pa potem polje, ki ga je potrebno znat negovati, naj si bo pašnik, naj si bo travnik. Vse skupaj je tisto, kar potem na koncu pove, ali smo umni gospodarji ali ne. O tem, ali bo kvaliteta v pridelavi in predelavi našega mleka prinesla kakšen boljši zaslužek, no o tem pa bomo lahko še govorili. Vendar pravijo, da je prihodnost v predelavi kvalitetnega mleka v kvaliteten sir.